Kuğu çıkmam. Tistoman. Tvojmam. Okay. Iz drugače pa navadi v tej uri hodim... Ne še, ne še. Čez eno uro prejem domov. Ups, sem imela dolge. Dobro. Dobro jutro. Ja, jaz se vozim na poroko, sicer v labor. Ura je 5.15. Jaz sem kao računala, da se bom snemala po poti, ker itak nimam časa tam na luči stati doma zdaj. Jaz drugače pa navadi v tej uri hodim... Ne še, ne še, čez eno uro prejem domov. V glavnem plan je bil snemati v avtu, da vam malo povem, današnji plan. Ampak jaz sem malo pozabila, da ob tej uri valjda je še tema. Tako da jaz iste lesto lučko strašim. Ja. V glavnem peljem se na poroko, ob šestih začnem prvo šminkat. Ob šestih začnem prvo šminkat in sicer mamo od neveste. Ampak moram prej pripraviti stvari, nesti vse moje stvari noter in tako to, kar jaz to pripravim, še traja. In pol, ja, potem danes imam tam 5 punc na isti lokaciji za naličiti, od tega je po isto mama, potem so družice in nevesta. V bistvu mi paše, da grem tako zgodaj, zaradi tega, ker to pomeni, da ne bom rabila tako divjat potem z delom. In rajši malo prej ostanem, pa čeprav je to grozno za me, tako da potem... divjam in da niso stvari naredili tako, ko morajo. V glavnem, od tega sem imela v bistvu za nevesto že probo in za 2 družice tudi, kar je super, zaradi tega, ker danes s tem ful časa prihranimo, jih ne rabim nič vprašati, kaj hočejo, kaj noče, kakšno kožo imajo, kakšno nimajo, samo štartamo in gremo in jaz imam vse že v glavi, kako in kaj in to je to. Tako da ja, jaz se veselim, v bistvu sem ful vesela teh sobot. In bom probala iz tega narediti zdaj en video, če mi bo ratalo. Ne vem, če mi bo ratalo, verjetno bo ta video prišel gor enkrat oktobra, ko se meni konča poročna sezona, ker zdaj res nimam časa še montirati raven. To je to. Se javim, ko prijem tam.